Dobre razmere ima sedaj naš Primož Peterka. Dober polet 173 metrov in pol v drugi seriji do povdne. Včeraj nekoliko slabši, rekel je, ne veste, kako sem se bal pri prvem poletu. Če človek nima prave forme, tako kot je to pripovedoval že tudi Primož Ulaga do povdne, je seveda težko. Vleci, vleci, vleci Primož in bravo! Bravo, Primož! Če je to znak, da je ponovno prišel k sebi, potem smo lahko res iz srca veseli. Fantastičen polet Primoža Peterke po velikih težavah, potem, ko je že skoraj da izpadil iz naše reprezentance, ko ni hotel nastopiti v Harahovu, je Primož Peterka spet dosegel odličen rezultat. 212 metrov! Ali je to mogoče? 212 metrov, nov slovenski rekord. Videli